Prav na tej cesti za mano, na tej vozniški cesti v teh zavojih, smo nedavno v družbi gledalcev avtomobilnosti uživali za volanom najnovejšega modela Alfe Romea, ki sliši na ime Tonale. Skupaj z gledalci smo se strinjali, da je športno srce tisto, ki združuje prav vse modele te znamke. Tudi Tonaleja, pa čeprav je to v družini Alfe Romea tisti bolj zadržani športnik oziroma blagi športnik. Blag pa je bil tudi hibridni pogon Tonaleja, ki smo ga takrat preizkušali. Torej, to je tista vrsta hibrida, ki ga lahko med hibride štejemo le po tistih napisanih pravilih oziroma po pravilih, ki določajo strukturo pogona. No, manj pa po vozni izkušnji, ki je v resnici precej podobna klasičnim bencinsko gnanim avtomobilom. Povsem drugačno vozno izkušnjo pa nudi priključni hibrid. Torej, priključni hibrid, ki je že zadnja stopnja pred povsem električnim vozilom, ker ima že razmeroma zajetno baterijo in seveda tudi izdatno pomoč elektromotorja. Prav priključni hibrid Q4 s 180 kW moči je tista različica tega avtomobila, za katero smo tudi tekom našega testa ugotovili, da je najbolj dinamična oziroma športna v ponudbi. To je torej tista različica, ki lahko dvigne srčni utrip oziroma prepriča prave alfiste. In tudi mi pravimo, da je vozniški občutek še boljši, ker je pod motornim pokrovom pač bolj množična konjenica. Elektromotor na zadnji osi pa poskrbi tudi za štirikolesni pogon, kar po domače rečeno bolj butne, ko si želimo pospeška iz ovinka. Ampak na tem mestu konjenico ustavimo. Mi pravimo, da je boljši občutek, ampak tokrat bomo ta občutek tudi dokazovali. Opremimo se torej s prenosnim računalnikom in primerjajmo dva Tonalejeva pogona. Ok, greva preizkusiti za začetek različico z blago hibridnim pogonom. Tukaj smo pripravili en cestni odsek, ki ima nekaj pospeševanj in zdaj bomo videli, kaj se s tem avtomobilom dogaja. Za čim boljše prikaze navora pa držimo pogon v nizkem območju vrtljajev in pohodimo stopalko za plin do konca. Kaj nam je pokazal graf? Lahko že kaj pogledamo? Na grafu smo spremljali navor termičnega motorja in navor elektromotorja, ki je nameščen v dvosklopčnem menjalniku. Tukaj smo dali zahtevo za maksimalen navor termičnega motorja. Ker ima termični motor dejansko odziven čas malo daljši, preden ga doseže, nam je električni motor tukaj pomagal z maksimalno močjo in je v bistvu prehitel termični motor in nam dal v bistvu tisto potrebno moč in odzivnost ob pritisku na stopalko za plin. Ko je termični motor dosegel maksimalni navor, pa je dejansko navor elektromotorja padel v bistvu na nič. Mi imamo pri tem elektromotorju maksimalno moč 15 kW in maksimalen navor 55 Nm, kar je seveda malo. Poleg tega je elektromotor vezan na sode prestave, torej drugo, četrto in šesto, pa seveda vzadnjo, kar pomeni, da v bistvu tudi se ta navor potem v višjih prestavah na kolesa zmanjšuje. Še vedno je v resnici vozniška izkušnja precej podobna, kot bi vozil avto s klasičnim benzinskim pogonom. To je samo pomoč v kritičnih trenutkih. Ne seštevamo mi moči elektromotorja pa moči benzinskega motorja, kot recimo pri priključnem hibridnem pogonu, kjer imamo mi močan elektromotor in dejansko dosežemo najvišjo moč, tako da v bistvu delujeta oba motorja hkrati. In je tisto seveda čist drugačen pogon in čisto drugačen občutek vožnje. Se pravi, pri blagem hibridu se je treba zavedati, da če želimo dinamiko od avtomobila, je še vedno treba bencinski motor vrteti, je treba se v visoko močjo vrtljavo voziti. Pri priključnem hibridu pa zdaj pričakujemo nekoliko drugačen rezultat. Ok, zdaj pa gremo preizkusiti še, kaj dobimo na grafu, ko se dinamično zapeljemo s priključnim hibridom, pa da vidimo, kako se bo rezultat razlikoval od blagega hibrida. Že
Že po občutku je popolnoma drugače, ko speljemo. Precej bolj odzivno je, precej tudi močnejši pogon. Tako da je popolnoma drugačen občutek. Precej bolj dinamičen, kar smo tudi že povedali v našem testu tega avtomobila. No, tukaj so grafi mečkem bolj zanimivi. Že če pogledamo na vohe, bencinski motor tukaj dosega do 290 Nm sama, plus elektromotor dodatnih 200 Nm. Torej imamo res zelo masiven navoh na voljo. Prvo je način delovanja tega motorja drugačen, je zaradi tega že bistveno bolj odziven. Kot drugo pa v bistvu v tisti čisto začetni fazi tudi motor, ki je nameščen na termičnem motorju, pomaga v bistvu doseči optimalne vrtljaje za njegovo optimalno delovanje. In seveda zdaj tukaj, če pogledamo, najprej je krivulja poskočila navzgor, vedno najprej malo poskoči navzgor. To se pravi toliko, da pomaga motorju doseči optimalne vrtljaje in potem, ko motor v bistvu doseže maksimalno navor, pa ta elektromotor gre njegova krivulja v minus in takrat pa v bistvu pomaga polniti baterijo, da v bistvu zgubimo čim manj energije zaradi porabe zadnjega motorja. Pri blagem hibridu je generator motor, ki je nameščen na termičnem motorju, cel čas miroval. V tem primeru pa nam tudi motor, ki je nameščen na termičnem motorju, pomaga oziroma polni baterijo ves čas. Razlika je že v tem, da imamo tukaj elektromotor generator, ki je nameščen na termičnem motorju, visoko napetosten. To se pravi dela na 400 voltih, tako kot motor na zadnji osi. Potem pa imamo seveda še odziv elektromotorja, ki je takojšen. Dobimo ogromno zalogo navoha in dodatne moči na zadnja kolesa iz tega elektromotorja. Zato smo tudi občutili to dinamiko, recimo pospeševanje iz ovinka. Zato so tudi precej večji odmiki. Tako, in so tudi odmiki so tako v pozitivo kot v negativo. Seveda v negativo so precej manjši, zato ker elektromotor ima zelo veliko moč, zelo velik navor. In ob pojemanju bi lahko pa šlo do blokiranja koles. Zato v bistvu nikoli ne pojema s tako močjo, kot pospešuje. Med pospeševanjem, sploh na suhi cesti, in glede na to, da imamo še baterijo nameščeno na zadnjem delu vozila, dosežemo zelo ugodno razmerje teže za v bistvu velik navor na zadnjih kolesih. Torej ni samo štirikolesni pogon oziroma boljša trakcija tista, ki je prednost tega, da imamo elektromotor zadaj, ampak tudi, se pravi, sama razporeditev tega. Tako, seveda, ja. Ampak niso le električne komponente tiste, ki naredijo ključno razliko. Razlike se pojavijo že pri načinu delovanja bencinskega motorja. Ena zadeva je že, da bencinski motor v tem primeru je bolj odziven kot pri blagem hibridu, ker dela na drugačen cikel. To se pravi, blagi hibrid ima za delovanje oziroma za krmiljenje ventilov uporablja Millerjev cikel. Motor v priključnem hibridu uporablja klasičen Otto cikel, ki je bolj odziven kot Millerjev. To je pač že posebnost motorja v blagem hibridu, da v bistvu so uporabljali Millerjev cikel, ki do zdaj ni bil standard, ampak na podlagi tega so pridobili ugodnejše emisije in manjšo porabo goriva, ker pač dejansko bom rekel, da je blagi hibrid bolj naravnan na varčnost kot na športnost. Priključni hibrid pa seveda je naravnan na športnost in zato imamo tudi te krivulje bistveno bolj sunkovite. Tako, tudi na papirju, oziroma bolje rečeno na zaslonu, smo potrdili, da je priključni hibrid tisti športni in dinamični Alfa Romeo Tonale. No, ampak za polno izkoriščanje hibridov vseh vrst ni pomembna le učinkovitost pogona, pač pa mora biti hibridna tudi voznikova vožnja. Če vzamemo bencinski motor, smo vedno iskali območje najvišjega navora. To smo rekli, da je optimalno območje in najmanjša poraba goriva. Ravno tako je pri dizelskem motorju, če ga priganjamo v visoke vrtljaje, ne dosežemo izkoristka, ampak dosežemo ropot in visoko porabo goriva.
torej ga spet vozimo na nižjih vahtlajih, tam, kjer ima najboljšo kahivuljeno vaho in tako naprej. Če vzamemo hibrida, ima tudi svoje zakonitosti in če pravilno izkoriščamo te njegove zakonitosti, da bomo dobili tudi zelo nizko porabo goriva. Zdaj, če pa to zanemarimo in v bistvu želimo samo maksimalno moč in maksimalno hitrost, pa seveda to izvodeni. Blagi hibrid ne mara priganjanja v visoke vahtlaje in v bistvu dejansko tudi sama moč ni taka, da bi zdaj rekli, da je to hudo športen pogon. Tako kot recimo lahko trdimo za priključnega hibrida, kjer v bistvu dejansko čutimo to njegovo dinamiko.